Kar sem še hotel reči, da vsi, ki boste komentirali okoli moje frizure, ste v bistvu reveži in starši so vas zapostavljali. Čau, folk, kjer odgrašamo novo video, kjer je spet ozdelal en vlog, nad skrbeti to zdaj naratuje vlogging channel. Sam, glede gaming stvari je tako, da trenutno sta popularna samo tako, GTA roleplay pa Fortnite, ki jih jaz navaram in pač, realno mi ni to za igrati, what the fuck, jaz mojim glasom spet. Kogar slišite, ja, bove, sem tudi doma, sem dosto stopil včeri, jutri je spet ušel, tako nad skrbi, preživ bom. In dosto sem v bistvu odločil, da naredim video, ki se glasi, laži, ki ste jih slišali o srednji šoli. Zdaj, ja, ta video sem tako čisto 100% sfejkal od Nixi, bom pustil link od njega kanala v description, s kjer ste lahko pogledati, ona naredila video za gimnazijo. In ja, ki ste že tam, mi še subscribe, tisnete, anyway, zdaj tako, glavna, glede srednje šole. Drop it. Prva stvar, ki jo boste zdaj slišali, je, da je srednja šola težka. In to niti najmanj ni res. Zdaj, evo, tukaj bom jaz povedal tri glavne elemente, zakaj je srednja šola toliko boljša od osnovne, da pač vsem unim, ki ste v osnovki še, bo ful lažje, kot je to slišali, uni, ki pa niste, so te pa strinjali. Na srednji šoli se moraš zelo malo učiti, da si tako povprečno v redu, pa da narediš. V bistvu druga stvar, ima še malo tako pred zgodbe, tako osnovne šole zdaj ratujejo skozi bolj zapori, tako brez zajebancije. Tudi moja tako osnovna šola, to se pravi 4 leta nazaj, je skozi začela dobivati neka pravila, ki so otroke skozi bolj zapirali in potem ta zadnje 2 let, ki še mojte malo ostali, bo še slabi, se pravi, brez telefonov 100% cajta, niti med odmori, med malcami, na WC-ju, kukarkol. Niso smeli tven ob določenih časih, šola se je zaprla, ne vem kakšne pizdarije, pač to samo takrat, ki sem bil jaz, a ne. Zdaj recimo, tle na srednji je normalni dan zgleda tako, zjutraj greš na kofe, da spoj 2 ure, 3 v šol, da greš spet na kofe, da še 2 ure v šol, greš na kofe, pa dam. In tako, nobenega psihiranja, noben se ne ukvarja tako neki ful s tabo, tako da se nekaj, da te bi zajbaval v smi... Noben se ne ukvarja od perfoksu ali pa od ljudi toliko stav, pač tako, da se mogo sekirati zaradi koga. Pač ful je boljš v tem smislu, tudi tako sam svoj si pustijo te primerane. Pa tudi vse bolj na izi iz šolskega vidika, zaradi tega, ker v bistvu si v razredu z ljudmi, ki so v bistvu, ki jih zanimajo iste stvari kot ti, ker to je srednja, si v bistvu v razredu z ljudmi, ki so približen toliko dobri kot ti, v bistvu, da toliko dobri kot ti v bistvu glede sposobnosti, a ne, zaradi tega, ker ja, oni ta najpametnejši recimo so šli na nekaj kjero ekstra gimnazijo, oni ostali, bomo rekli, sam drgam, da nam je vzaj pizdarija, ne. In ja, zaradi tega je tudi pouk bolj zanimiv, kogar sem rekel, nravi se veliko učiti in je pač vse skup ful bolj, pač ja. In ja, za one, ki ste še kar v bistvu osnovni, pač, vem, da trpite, ampak vam sam povem, da bo boljš. Pa by the way, vse frende, ki ste jih imeli do zdaj, boste izgubili. To ni bil fakt, to bilo samo tako. In potem naslednja stvar, ki velikrat slišite sploh od kakšnih dedkov, babic, staršev, pa sploh učitelj v osnovni šoli, da ko prideš na v bistvu srednjo, se ne moreš več zajebavati. stari. Tok zajebacije, kaj na moji srednji, ni nikjer. Pač tako, naš cel razred je v bistvu, kaj če bi mene kloniral na še 15 folka. Pač realno, skozi je zajebancija, skozi je smeh, nič se v bistvu od šole sploh ne gre, skozi je pač nekaj klepetamo, se pogovarjamo, tudi pač v bistvu naši učitelji so že malo obupani, recimo nad nami iskreno. Jaz upam, da vam bi gledal tega videa iz naše šole. In ja, vse je tako chill na izi, pač tako, jaz tako, evo, glede moje srednje, jaz sem tako fucking vesel, da grem, je pa še med vikendom, kdaj. Zdaj, tale zadnji fakt glede srednje šole je pa tako zelo važno, tako dajte vsi poslušati. Unik ste že na srednje, še enkrat bom rekel, to že veste, unik ste pa na osnovni, pa morate ta del videa pokazati svojim perfoksom na osnovni, ja. In sicer takole, ker si ti na osnovni in ti vprašaš profesorco neko vprašanje, bo ona te odgovorila na to vprašanje, ja, veš, Juri, to se boste počeli na srednji šoli, in bo priješ v to srednjo šolo in vprašaš babo isto vprašanje in ti reče, ja, Jure, to mogo pa ti že z osnovne vedeti, a ne? Ja, realno, to fucking, in tako, jaz še kar tako po stvari ne vem, kaj so me zanimale, zato pa, pač, tole je realno, tole je tako ful važno, tako da učitelji fucking zares, ne, dobro, okej, to gre ven, moram šolo narediti. Bom se jaz svoj zajebal okoli šole, malo bolj resno, kaj enkrat naredim, je prav. Ampak ja, realno, pač tako je. Tako da ja, folk, hvala vsem, ki ste poslušali tale moj rant spet, hvala Nixi za idejo. To je to za ta video, pa kar sem še hotel reči, da vsi, ki boste komentirali okoli moje frizure, ste v bistvu reveži in starši so vas zapostavljali. Tako da ja, hvala za gled in se vidimo s tem videu. Čau!